Pozdravljeni. V današnjem prispevku o mejnikih razvoja Formule 1 bomo spregovorili o bolidu, kateri ni dosegel velikih rezultatov, a je vse eno premaknil meje. Beseda bo tekla o Renaultu RS01, prvem turbo bolidu Formule 1, ljubkovalno ali tudi ne imenovanem rumeni čajnik. Renault RS01 je bil bolid, kateri je dosegel izjemno malo v svetu Formule 1, še posebej, če gledamo tiste gole rezultate. A bil je plod izjemno nadarjenih inženirjev, kateri so premikali meje v zgodovini Formule 1 in pripeljal je v ta svet obilo svežine, obilico novega načina razmišljanja, obilico revolucionarnih zamisli, katere so že zmeraj spremenile svet Formule 1. Namreč prvo vprašanje, katero se verjetno pojavlja marsikomu izmed vas, je, kako je možno, da komaj leta 1977 smo videli prvi bolid s turbomotorjem v svetu Formule 1. Namreč pravilnik, ki je uravnaval področje motorjev, je bil več ali manj spisan za sezono 1966 in tiste generalne usmeritve so veljale tudi v sezoni 1977. Zakaj nihče drug ni sprejel tega izziva turbomotorja prej? Namreč takrat je v pravilniku bilo zapisano, da v Formuli 1 lahko nastopajo bolidi, kateri uporabljajo atmosfersko polnjenje motorje s prostornino manjšo od 3 litrov in obstajala je tudi opcija. In v tej opciji je bilo zapisano, da je dovoljeno nastopati tudi bolidom, kateri imajo prisilno polnjenje motorja z notranjim izgorevanjem ter delovno prostornino manjšo od litra in pol. A prisilno polnjen motor z notranjim izgorevanjem lahko pomeni marsikaj. Namreč videli smo že na samem začetku sodobne dobe Formule 1, da je naprimer Alfa 158 imela prisilno polnjen motor z notranjim izgorevanjem. A ni bil turbo, uporabljal je kompresor. In kompresor ima eno veliko slabost. Namreč za njegovo delovanje se jemlje moč direktno iz vrtenja tiste glavne gredi motorja z notranjim izgorevanjem. In poenostavljeno povedano, s tem se jemlje moč motorju. Zato se je verjetno večina inženirjev odločila, da gredo raje na tisto prvo opcijo atmosferski motor s prostornino manjšo od 3 litrov. A pri Renaultu niso bili tega mnenja. In premaknili so mejo naprej, kar je tudi bistvo Formule 1. A pri tem svojem premikanju se niso ustavili samo pri motorju. Temveč so naredili čisti preobrat tudi v konceptu same ekipe. Namreč pri Renaultu so imeli izkušnje v svetu motošporta, sodelovali so na recimo vztrajnostnih dirkah, kot je tista za 24 ur Le Mansa. Bili so eni izmed najboljših, kar se tiče dobaviteljev motorjev za Formulo 2, kar bomo videli malce kasneje. Ampak v Formuli 1 absolutno niso imeli izkušenj. Zato je bil tudi njihov pristop, kako so prišli v ta svet, čisto nekaj posebnega. Vsi mi si predstavljamo, da ko se pride v svet Formulo 1, si vsi želijo zmagi in vsi gledajo samo na to, kako bi bili hitrejši. A pri Renaultu so zbrali malce drugačno pot, namreč hoteli so najprej Formulo 1 razumeti. Zato so naredili šasijo RS01, katera je imela na prvi pogled precej slabosti. Bila je bistveno nad tisto minimalno dovoljeno težo, izgledala je precej čokato in aerodinamika verjetno ni bila tista izmed najboljših, kar smo jih videli na štartnem razporedu, a vse eno je dovoljevala nekaj, kar pri konkurenci nismo videli. Naprimer, izjemno enostavno so lahko spreminjali kote vpetja in obliko geometrijo obes.
Po drugi strani iz dirke v dirko smo lahko videli, da Renault RS01 je spreminjal svojo zunanjo podobo. Nekaj, kar so videli pri konkurenci, so z veliko lahkoto priredili za svoj bolid in tako videli, če deluje ali ne, kje so prednosti in kje so slabosti. Zahvala za tako domiselno in recimo temu laboratorijsko šasijo gre predvsem glavnima inženirjema. Prvi je Didier de Cortans, znano imel v svetu Formule 1. A drugi je še bolj zanimiv, kajti Jean-Pierre Jabul je bil tudi tisti, ki je ta bolid vozil. Namreč v tistih letih so lahko pri ekipah Formule 1 uporabljali tudi en sam bolid in ni bilo obvezno, da so bili prisotni na vseh dirkah. Seveda na tem bolidu vidimo tudi nekaj drugega, kar je po mojem osebnem mnenju izjemno zanimivo. Kot da ne bi bilo dovolj novosti. Namreč na tem bolidu prvič vidimo Michelinove pneumatike, katere so bile radialne. A vrnimo se k tistemu začetku, kaj je bilo tako posebnega na turbo motorju Renault. Namreč takrat so že izdelovali izjemno zanimiv motor, kateri je imel prostornino 2 litrov. Bil je V6 in je imel oznako CH. CH1 je nastopil kot atmosferska izpeljanka, predvsem naprimer v Formuli 2, in je imel tam na režimih okrog 10.000 obratov na minuti moči med 285 in 300 konji. A obstajala je tudi turbo verzija tega motorja, bistveno pred tem, ko so prišli v Formule 1, imenovana CHS. To izpeljanko so po večini uporabljali na tistih vztrajnostnih dirkah, kjer so potem prav v tem obdobju začeli imeti dobre uspehe. Naprimer leta 1978, če se ne motim, so zmagali dirko za 24 ur Le Mansa v sopregi z Alpinom, leto prej so bili drugi. Treba je bilo narediti motor, kateri bo ustrezal tistim pravilom, katere sem omenil malce prej. In tu so nalogo zaupali drugemu mlademu inženirju, kateri je postal znan naprej v nadaljevanju zgodovine Formule 1, Bertrand Ludot. In on je vzel v bistvu blok tega motorja serije CHA, mu znižal vhod, namreč primer bata je ostal enak, 86 mm in nastal je znani turbomotor Renault. EF1. Dodal mu je samo eno turbino, Garretovo, kar je pomenilo, da je bila zadeva enostavna, a imela je tudi velike slabosti. Izjemen zamik turbine oziroma turbolek. A kot sem povedal, šlo je za eksperimentiranje, morali so se naučiti. In seveda zaradi tega, ker je motor bil samo 1500 kubičen oziroma 1492, da sem malce bolj točen, mu je bilo treba zvišiti režim rotacije. Prišli so tam okrog 11.000 obratov v minuti, kar je pomenilo, da je imel moč okrog 500 konjev. Za primerjavo, takrat vse prisotni Ford Cosworth je imel v dobrih, novejših, svežih izpeljankah 485 v tistem obdobju. Bilo nažalost samo na papirju, namreč Renault RS1 je imel eno veliko slabost. Namreč bil je izjemno nezanesljiv. Baje je Kentirel tisti, ki je prvi izrekel, da bolid tovarniške ekipe Renault ga spominja na rumen čajnik. In to zaradi tega, ker je videl, da ta bolid pogosto za seboj vleče gost oblak belega dima, ko se je nekaj pokvarilo na motorju EF1.
In res, če pogledamo samo gole rezultate, ki jih je dosegel ta bolid, bomo verjetno se strinjali, da ta projekt še zdaleč ni upravičil vsega slovesa, ki mu ga mnogi, ki se ukvarjajo s Formulo 1, pripisujejo. A po drugi strani se moramo zvedati, da pri Renaultu so po vsakem porazu vzeli dele, jih poslali v tovarno in raziskali vzroke, kaj je šlo narobe. Pregledali so na primer sestavo materialov, tolerance, kako so bili izrisani ter tudi kontrolirani določeni deli ter malenkost popravili zadevo. Seveda, potrebno je bilo kar nekaj časa, da so odpravili vse škrate, kajti bili so prvi revolucionari, pioniri na tem področju. In seveda, ko so jih drugi malo da ne zasmehovali, so oni sklonjenimi glavami delali. Jean-Pierre Ogebonu se je na to v prihodnosti pridružil še drugi voznik. Govorimo o Renaultu Arnouju in to v sezoni 1979. Treba je poudariti, da takrat Renault ni nastopil na vseh dirkah, temveč samo na tistih, kjer so mislili, da se bodo nekaj naučili. Zgodilo se je tudi, da se niso kvalificirali. In najboljši rezultat RS01 je bilo četrto mesto na veliki nagradi ZDA v sezoni 78. A to še zdaleč ni bil najbolj presenetljiv rezultat tega boleda, namreč v naslednji sezoni 1979 so imeli v načrtu nastopati z dvema bolidoma, kot sem že omenil, a popolnoma novima. Namreč v prakso so hoteli spraviti tisto, kar so se v prejšnji sezoni in pol naučili. A bolid RS10 še ni bil pripravljen, zato so na prvih dirkah uporabili starejšega RS01. Kateri zopet je pokazal vso svojo nezanesljivost, a na veliki nagradi Južne Afrike je Žabul z njim dosegel pole position. Namreč, proga je bila na tako visoki nadmorski višini, da so vsi ostali atmosfersko polnjeni motori izgubili ogromno svoje moči. A ta izguba ni prizadela prisilno polnjenih motorjev in takrat na štartnem razporedu je bil z takim pogonom samo Renault RS01. Dosegel je pole position. Nažalost, njegov štart na dirki je bil daleč od tistega, kar bi lahko imenovali soliden. A vseeno na tisti dirki je prevzel za nekaj krogov vodstvo in tako postal prvi voznik, kateri je s turbomotorjem vodil dirko za svetovno prvenstvo Formule 1. A seveda, RS01 še zdaleč ni bil namenjen temu, da bi dosegel točke oziroma zmagoval dirke. A vseeno, ena izmed velikih prelomnic in velika laboratorij, predvsem za Renault, tiste izkušnje, ki so jih dobili z RS01, so uporabili v modelu RS10, kateri je že na veliki nagradi Francije leta 1979 dosegel prvo zmago, že s prej omenjenim Žabulom. A nažalost se vsi mi po večini spomnimo tiste borbe med Žilom Vilnovom in Renaultom Arnoujem, tako da zmaga Žabula je šla malce v pozabo, čeprav tudi v drugi epizodi je bil udeležen bolid tovarniške ekipe Renault. A da bi razumeli malce več, zakaj govorimo o bolidu, kateri ni dosegel toliko rezultatov in zakaj je tako pomemben, bi se rad vrnil na knjigo, katero smo obdelali pred nekaj časa. Namreč Formula 1 Petra Nygaarda. Ta enciklopedija Formule 1 v bistvu obdeluje celotno zgodovino od leta 1950 do današnjih dni in če pogledamo tehnični razvoj v 70-ih letih, bomo videli, da na sredini je zanimiva fotografija velika, katera prikazuje prav
ta citirani turbo motor Renaulta EF1, na katerem vidimo zanimive napise, namreč ne samo Renault oziroma Renault Sport, temveč Renault, Gordini in Elf. Gordini za Francoze je nekdo podoben, na primer, Abarthu za Italijane, namreč Gordini, Amedeo Gordini je bil Italijan, kateri je šel v Francijo, se ukvarjal tudi kot konstruktor Formule 1 in iz njegovega podjetja, katerega je kupil Renault, je nastal delček tistega, kar danes vidimo v Viriju in kateri nadaljuje to zgodovino Renaulta v Formuli 1. Ta RS01, o katerem smo danes govorili, bo za marsikoga neznanka, za marsikoga bolid, kateri ni vreden omembe med imeniki razvoja Formule 1. A premikal je mišljenje predvsem v glavah tistih, ki niso verjeli, da je pravilnik Formule 1 treba brati izjemno med vrsticami in dobiti rešitve, predvsem tam, kjer drugi vidijo samo ovire. Hvala za vašo pozornost in seveda nasvidenje.